Gre za slike Zadnja večerja, Križanje in Kristus na Oljski gori. Slike so bile predtem že precej dodelane, tako da so imeli konzervatorji veliko dela. Slika, ki je prišla v našo delavnico, je bila zelo poškodovana, bila je tudi zelo preslikana na neprimernem podokvirju. Poškodbe na barvni plasti oziroma na slikovnih slojih so bile zelo velike. Ja, slika je bila precej dotrajana, precej ogrožena, ampak delo je bilo pa v okviru normale. Mislim, praviloma dobivamo take slike. Več let trajajoči konzervatorsko-restauratorski posegi so doprinesli nekaj pomembnih novih spoznanj o umetninah. S konzervatorsko-restauratorskimi posegi na umetninah je izjemno veliko dela, predvsem zaradi tega, ker se poskušamo držati uveljavljenih standardov, kar pomeni, da vsako sliko natančno preiščemo. Tako je bilo tudi v primeru slike Valentina Metzingerja, Oljska gora. To so tri slike, tri baročna dela iz naše stolne cerkve, ki so velike umetniške vrednosti. Če pa na nje pogledam kot duhovnik, pa lahko rečem, imajo veliko vrednost tudi zato, ker so desetletja verniki pred temi slikami molili, se pogovarjali z Bogom, iskali tolažbo, novo upanje. Slike imajo razumljivo tudi izjemno kulturno vrednost, ki bo sedaj še toliko bolj vidna vsem, ki bodo obiskali stolno cerkev.